Amazon FBA je zanimiva priložnost, da pridete do spletnega zaslužka. Meni je uspelo ustvariti več kot 500 tisoč evrov prihodka vsako leto, s tem, da sem vsaj 100 dni na morju in v bistvu delam se preko spleta. Klikajte spodaj, pokazam vam brezplačno, katere izdelke se splača kupiti in jih dražje prodajati, vse od doma oziroma preko spleta. Se vidimo v torek.